Šport mi v bistvu pomeni vse, saj je del mojega življenja že od samega začetka. Z njim se rad ukvarjam in v bistvu celo življenje se želim ukvarjati z njim, da bom srečen, vesel in da bom skrbel za svoje zdravje. Do te točke v svojem življenju sem prišel z veliko odpovedovanja, veliko vloženega časa ter truda, ampak kljub temu in kljub vsem stvarem mi ni žal, saj noben ne bo naredil nič za moje telo ter za mojo dušo kot sam jaz. Moja trenerka je zelo posebna že zaradi tega, saj se z invalidi zelo rada ukvarja. Važno je pa, da je ona že celo življenje vztrajna in v bistvu se bori za invalide ter še posebej zame. Moje zadnje leto je bilo kar pestro, v bistvu imel sem velike padce, ampak sem imel tudi velike dvige, tako da sem v bistvu se naučil veliko novih stvari ter naučil sem se, da ne smem nikoli obupati. V bistvu zaradi športa še nikoli nisem potočil nobene solze, saj ni važno zmagati, temveč je važno sodelovati. Kljub temu, če bom zmagal paraolimpijske igre, se mi zdi, da ne bom potočil nobene solze, saj kar nekaj časa verjetno ne bom verjel, da se je to zgodilo. Moj nasvet mladim je, da naj redno trenirajo in še trenirajo in trenirajo, saj se jim bo trud vedno poplačal.